Hvaljen Jezus, nadaljujemo z našim komentarjem Sume. Torej smo v devetem vprašanju, ki govori o Božji nespremenljivosti. In si bomo sedaj ogledali drugi člen, zadnji člen tega kratkega vprašanja, ne, skratka ima samo dva člena. Prvi člen, ki smo si ga ogledali zadnjič, torej je govoril o tem, ali je Bog spremenljiv. In drugi bo govoril, ali je nespremenljivost lastna le Bogu. To vprašanje je še kar pomembno, ne, ker pravzaprav tu se zdaj že lotevamo pomembne teme, ki se nanaša na razliko med Bogom in drugimi duhovnimi, zgolj duhovnimi bitji, zlasti angeli, pa tudi ločenimi dušami, oziroma torej dušami, ki so se ločile od telesa, torej po smrti, ki obstajajo, pač kot obstajajo po smrti lastnega telesa. Namreč, ker bi rekli, da so tudi ta bitja, duhovna, druga duhovna bitja na neki način večna, nespremenljiva, ampak bomo videli, da ne, pravzaprav, da je ta, bolje reči, nesmrtnost, ne, ki je lastna pravzaprav in angelom in dušam po smrti, telesa, ne, da je ta nesmrtnost, ta nekončnost, da se ne morejo končati, ne morejo nehati bivati, ne, razen da bi jih seveda Bog uničil, ne, ampak skratka, po lastni naravi ne morejo nehati bivati, da je to pravzaprav nekaj drugega od večnosti, ki je lastna Bogu, ne, ki je torej ta nespremenljivost v pravem pomenu besede, popolnem pomenu besede. In to potegne za sabo celo vrsto enih konsekvenc, zelo pomembnih, za naprej bomo videli, skratka, vse to, kako se bo to odvrtelo še v nadaljevanju sume, ne. V glavnem, skratka, drugi člen, ali je nespremenljivost lastna le Bogu? Berem. Zdi se, da nespremenljivost ni lastna le Bogu, vsaj prvi ugovor, torej Aristotel pravi v Metafiziki, drugi knjigi, da je tvar v vsem, kar se giblje. Toda nekatere ustvarjene podstati, kakor angeli in duše, no, pa smo pri tem, ne, nimajo tvari, kot menijo nekateri. In to tudi sveti Tomaž bo o tem govoril, ne, torej v recimo 50. vprašanju, še daleč pred nami, v prvem delu Sume. Torej, berem dalje, nespremenljivost ni lastna le Bogu. No, to je že nakazano, ne, pravzaprav ta problematika, o kateri sem zdaj spregovoril. Drugi ugovor, vse, kar se giblje zaradi določenega smotra, kot pravi sveti Tomaž že v Dokazih za božji obstoj, ki smo si jih ogledali, torej v drugem vprašanju. Kar torej pride do končnega smotra, se ne giblje več. Nima zakaj se gibati, je doseglo vse, kar se hoče, kar je hotelo doseči z gibanjem, ne. Toda določena ustvarjena bitja pridejo do končnega smotra, kot na primer vsi blaženi v nebesih. Torej so nekatera ustvarjena bitja nespremenljiva. Drugi ugovor in tretji ugovor, vse, kar je spremenljivo, ne variira, torej se ne spreminja, kar je na nek način, tam nisem vedel, kako prevesti, ne, ker na nek način je to seveda neka tavtologija, ne, torej kar je spremenljivo, pač. Ne, čakajte, to sem verjetno nekaj, to je najbrž ena napaka, ne. Da to velike ni verjelo. To je verjetno, vse, kar je nespremenljivo, ne varira, ne, toda liki ne varirajo, saj je zapisano v knjigi Gilberta Poretanskega, da lik obstoji v preprostem in nevariabilnem bistvu, torej nespremenljivost ni lastna le Bogu, ne, to sem verjetno zgrešil, ne, vse, kar je nespremenljivo, ne varira, tako, ne. Varira v smislu pač spreminja, ne. Pravim, to sem imel neki problem pri iskanju besede, ne, zdaj sprememba pa variacija, ne, skratka, tukaj sveti Tomaž uporablja torej mutacijo, ne, mislim, da za spremembo, ne, pa variacijo za variranje, ne.
pomenski odtenek je razlika, ne, pač med tema dvema pomenskima odtenka je minimalna, tako da, v glavnem, skratka. Tako sem skušal to prevesti. Kakorkoli, gremo dalje. Torej, to, da proti temu pravi sveti Avguštin, proti temu govoru, ne, pravi sveti Avguštin v delu De natura boni, o naravi dobrega, da je le Bog nespremenljiv, kar je pa naredil, je spremenljivo, ker izvira iz nič. Tako, glede tistega prevoda, pa verjetno se bo pol itak v odgovoru na vprašanje izkazalo, da je najprej tako, kot sem rekel, torej, ne, ampak pojdimo dalje. Ni tako bistveno, ne. Odgovarjam, pravi sveti Tomaž, da je le Bogu lastno biti povsem nespremenljiv. Da je le Bogu lastno, da je povsem nespremenljiv. Vsako ustvarjeno bitje je namreč nekako spremenljivo. Vedeti pa je treba, da je lahko v dveh smislih mišljeno, da je nekaj spremenljivo. Prvič, po možnosti, ki je v tej stvari, torej po možnosti, ki je v tej stvari, drugič pa po možnosti, ki je v drugem. Ne, ali po možnosti, ki je v tej stvari, ali po možnosti, ki je v drugem. Nobeno ustvarjeno bitje, preden je obstajalo, ni moglo začeti obstajati zaradi ustvarjenega vzroka, ker nobeno ustvarjeno bitje ni večno. Zato sploh imamo nek prvi vzrok, ne? Ker prvi vzrok pomeni, da je samo ta prvi vzrok večen, vse ostale stvari pa nastanejo zaradi njega in imajo, če ne drugega, imajo nek začetek, ne? Če nimajo konca, ne? Recimo kot angeli in pač nesmrtne duše, imajo vsaj nek začetek, ne? Se pravi, še enkrat, ne, nobeno ustvarjeno bitje, preden je obstajalo, ni moglo začeti obstajati zaradi ustvarjenega vzroka, ker nobeno bitje ni večno. Ustvarjeno bitje, ne? Nobeno ustvarjeno bitje ni večno. Tako je začelo obstajati le zaradi Božje moči, saj jih je lahko le Bog proizvedel njihovi biti. To pomeni, da je Bog pač stvarnik, ne? Da ustvari vse stvari iz nič, jim je dal bit, dejansko bit, ne, da sploh obstajajo. Kako je torej proizvajanje stvari v njihovi biti odvisno od Božje volje? Tu bit je mišljena dejanska bit, ne? Tako je od njegove volje odvisno, da jih ohrani v biti. Ohranjanju. Mislim, da smo že govorili, ne? Se pravi, da Bog je povsod, ne, kot stvarnik tiste stvari in ohranjevalec tiste stvari v biti. Ne ohranja jih namreč drugače v biti, kot da jim vselej daje biti. Tako da, če bi prenehal s to svojo dejavnostjo, bi vsa ustvarjena bitja zgrmela v nič, kakor pravi sveti Avguštin. To pomeni, da je ohranjevalec, ne? Kakor je bilo namreč v možnosti, zmožnosti stvarnika, da stori, da stvari obstajajo, preden obstajajo v sebi, ne? Torej, da sploh obstajajo, preden obstajajo v sebi, ker da obstajajo v sebi, morajo jih narediti. Tako zmožnosti stvarnika, da stvari nehajo obstajati, potem ko so obstajale v sebi. Tako jih torej uniči vse, kar je ustvaril, lahko v principu tudi uniči, ne? Tako torej po možnosti, ki je v drugem, in sicer v Bogu, so stvari spremenljive, v kolikor jih lahko proizvede iz niča in znova privede v nič. Torej to pomeni, ne, da je nekaj spremenljivo po možnosti, ki je v tej stvari, ali pa po možnosti, ki je v drugem. Ne, po možnosti, ki je v tej stvari, pomeni, da je nekaj bo prej ali slej nehalo obstajati, po lastni naravi, bi rekli, ne. Skratka, kot so vse stvari na svetu, razen v stvarstvu, ne, razen pač angeli in nesmrtne duše, vse ostalo je tako, da je po lastni naravi tako, da bo nehalo obstajati. Prej ali slej, ne. In to je po tej lastni možnosti, po možnosti, ki jo ustvari, ne. Lahko pa neka stvar je spremenljiva, v smislu, da lahko neha bivati zaradi možnosti, ki je v drugem, torej v Božji moči, ne. Božji moči pa so čisto vse ustvarjene stvari spremenljive, ker čisto vse jih lahko Bog prej ali slej, ali kadarkoli v bistvu uniči, čeprav jih ne bo, seveda, ne, ker če ne jih ne bi niti ustvaril, Bog se ne premisli, tako, ampak v principu, ne, torej v njegovi moči je, da se to lahko zgodi.
Če pa govorimo o tem, Berendalje, da je nekaj spremenite, še kot običaj, da se pripravite. Če pa govorimo o tem, da je nekaj spremenljivo po možnosti, ki obstaja v njem, so v tem smislu nekako spremenljiva vsa ustvarjena bitja. Tudi po tej možnosti so spremenljiva vsa ustvarjena bitja. V ustvarjenem bitju je namreč dvojna možnost, in sicer dejavna in trpna. To je kar pomembno, ne? Ta razlikovanje možnosti. Ne vem, če smo o tem že govorili, torej, da obstaja dejavna možnost pa trpna možnost. Se bo zdaj sedi Tomaš in da vse lepo razloži. Trpna je tista možnost, po kateri nekaj lahko doseže svojo popolnost, bodi si v smislu biti, bodi si v smislu dosege smotra. Če torej obravnava, se pravi, trpna je tista možnost, po kateri nekaj lahko doseže svojo popolnost, bodi si v smislu biti, bodi si v smislu dosege smotra. Zdaj jaz tu sem napisal opombo, ne, ker ta stavek je tu malce nenavaden. Namreč v berem opombo, ki sem jo sam napisal, ne, torej v vprašanju 25, prvi člen, beremo definicijo trpne možnosti, ki se na prvi pogled ne zdi skladna s pričujočo, torej s to iz tega stavka, ki sem ga prej prebral, ne. Tam namreč piše, da je trpna možnost počelo utrpevanje iz strani drugega. Očitno je treba v pričujočem odlomku razumeti, da nekaj lahko doseže svojo popolnost v trpnem smislu. Torej, klasična razlaga, ne, zdaj ta je Aristotelova razlaga, ne, in ki se običajno nekako predpostavlja, no, ko se bere pač ta dva izraza, trpna možnost pa dejavna možnost, ne, ali zmožnost, je ta, da je trpna možnost to, da nekaj, da ima recimo neka stvar možnost, recimo ta, da ne bom skozi te kozarce mahal, ne, recimo tale, tale tehtnica, ne, pa jo ne uporabljam, pač moja mama je bila ne, se pravi naravoslovka, pa je pač te, to imam od nje še ohranjeno. Skratka, recimo ta tehtnica je ima trpno možnost, da jo nekaj premika sem pa tja, recimo jaz, ne, jaz, ki nisem ta tehtnica, lahko premikam to tehtnico sem pa tja, torej ta tehtnica ima možnost, če je v moji levi roki, ne, ima trpno možnost, da se nahaja v moji desni roki, ne, in sicer tako, da jo vzamem pač desno roko. Se pravi, to je trpna možnost, ne, torej pomeni, nekaj ima možnost, da ga nekaj drugega, da nekaj drugega z njim nekaj naredi. Lastna možnost, ne, se pravi, pardon, dejavna možnost pa je to, da nekaj ima možnost, da ono samo nekaj naredi. Ne, skratka, jaz imam možnost, recimo, ne vem, se, kaj jaz vem, spoznati nekaj, ne, to je moja dejavna možnost, to ni, da me nekaj v meni zunanjega povzroči, da jaz nekaj spoznam, ne. Mislim, zagotovo mora biti nek zunanji predmet spoznanja, ne, ampak recimo, ali pa da se nekaj odločim, ali pa da se nekaj, ne vem, jaz vem, da rastem, recimo, da diham, ne, to, da diham, ni nekaj zunanjega, kar v meni, lahko je seveda, ne, če nekdo na, ne vem, dihalnem aparatu, pol je žal tisto dihanje v bistvu bolj kot ne neka trpna možnost tistega človeka, ne, ker tisti dihalni aparat, ki povzroča v njem dihanje. Ampak če smo zdravi, normalno živimo, ne, skratka je dihanje moja dejavna zmožnost, ne, ker lahko vdihnem, ne, in izdihnem, ne, to je skratka moja zmožnost, ki jo jaz sam izvajam, temu se reče pol dejavna zmožnost. Zdaj tu je seveda ta definicija, ki jo, kot rečeno, če se vrnemo k besedilu svetega Tomaža, ki ga beremo, ne, da je trpna možnost tista možnost, po kateri nekaj lahko doseže svojo popolnost, bodi si v smislu biti, bodi si v smislu dosege smotra, je v tem smislu malce ne kaže čisto jasno na razliko z dejavno možnostjo, ampak pač berimo dalje, ne. Tako jo pač tu definira, ne. Če torej obravnavamo spremenljivost stvari glede na možnost biti, to ni spremenljiva v vseh stvareh, ta ni spremenljiva v vseh stvareh, pač pa le v tistih, v katerih to, kar je v njih možno, lahko soobstoji z nebitjo. Kompliciran stavek, ne. Če torej obravnavamo berem še enkrat. Če torej obravnavamo spremenljivost stvari glede na možnost biti,
možnost, da nekaj je. Dejansko je, verjetno ne v tem smislu. Ta ni spremenljiva v vseh stvareh, pač pa le v tistih, katerih to, kar je v njih možno, lahko soobstoji z nebitjo. To v bistvu pomeni, da so pač spremenljivost glede na možnost biti, ne, je le v tistih bitih, ki lahko nehajo biti. Ne, in tu, če prav razumem, so mislim, to so pač recimo izključene nesmrtne duše, angeli. Vse ostalo ima to možnost ne biti. Ne, ves fizični svet, vse tvarne stvari, tudi naše telo, seveda ne. Zato se v nižjih telesih nahaja spremenljivost tako glede na podstatno bit, nižji telesi mišljeno pač tvarna bitja, ne. Razlikuje to od višjih teles, ki so pač nebesne sfere, ne, skratka, to je potem ta Aristotelova astronomija, ne, kjer so pravzaprav nebesna telesa razumljena kot nekaj v bistvu v principu nesmrtne, ne, kaj bi rekli, da so narejena iz etra, pa da so pač ne morejo nehati obstajati oziroma se nehati gibati, ne. Ampak pustimo zdaj to. To je pol pač neka specifika Aristotelove fizike, ki v bistvu ni tako bistvena pri vsem tem, ne. Skratka, zato se v nižjih telesih, skratka, v tvarnih bitjih, ne, nahaja spremenljivost tako glede na podstatno bit, saj njihova tvar lahko obstaja kljub odvzemu podstatnega lika. Torej glede na podstatno bit, kakor glede na pretično bit, če podlaga dopušča odvzem pretike. Če na primer, kot na primer človek, kot podlaga dopušča, da ni bel in zato lahko preide iz tega, da je bel, v to, da ni bel, recimo, ko prdi, ker se razjezi ali ker je sram. To je pretika, ki se spremeni, ne, lahko pa tudi podstatna bit se spremeni pri tvarnih bitjih. Zakaj? Ker se recimo neka tvar, recimo les, recimo, ne, da imamo pač en kos ali pa, kaj jaz vem, to knjigo, recimo, ne. Ta knjiga je narejena iz neke tvari, skratka iz papirja, in ta tvar lahko izgubi lik knjige, tako da recimo jaz to knjigo raztrgam ali pa jo zažgem. Tvar še vedno obstaja, ne, tisti pepel, ki ostane, ali pa tisti drobci raztrganine, ki pač ostanejo, so še vedno ta tvar, ki je tu, ampak ni več lika knjige, ni več podstatne biti knjige. Liku se reče tudi, bi lahko pač je povezan s to podstatno bitjo, ne, torej to tem, kaj je podstatna bit, da je pač nekaj, da je pač nekaj odejal ta podstat, recimo knjiga. V bistvu je to lik, ne. Če imamo tudi pretične like, tako da pač tule je mišljen zlasti ta, je mišljen podstatni lik. Berem dalje. Če bi bila pretika taka, da bi izhajala iz bistvenih počel podlage, potem bi podlaga ne dopuščala odvzema take pretike. Zato podlaga bi se ne mogla spremeniti glede tiste pretike, kakor na primer sneg ne more postati črn. Ne. Sneg ne more postati črn, dobro, lahko ga zapacamo, ne, lahko mu dodamo recimo neko nesnago in tako naprej, ne, ko včasih vidimo zaradi kakšnih, kaj jaz vem, kakšna zemlja, ki se pomeša pa tako naprej, s snegom, ne, ampak po sebi sneg ne more postati črn, ne, razen če mu kaj primešamo. Ne moremo ga spremeniti, tako da bi črn postal. Tako recimo ne moremo človeku odvzeti, kaj bi lahko bilo, ne, neka pretika, ki je torej bistvena pretika, ne, recimo ne moremo odvzeti človeku, ja, to je zdaj komplicirano, ne. Smeh, recimo smisel za humor, ne, smisel za humor je ena taka, je ena, ampak to je zdaj spet bolj na ravni možnosti. Ostanimo recimo pri tem primeru Tomaževem, ne, o snegu, ki ne more postati črn. Aha,
No, zdaj pa gremo dalje, ne, k tej temi, ki sem jo načel. Pri nebesnih telesih, ne, prej smo govorili torej o nižjih telesih, zdaj pa govorimo o višjih telesih, o nebesnih telesih. Torej govorimo o Aristotelovi astronomiji. Ne. Pri nebesnih telesih pa tvar ne dopušča odvzema lika, ker lik uresničuje vso možnost stvari. Zato pa ta telesa niso spremenljiva glede na podstatno bit, pač pa glede na prostorsko bit, ker podlaga dopušča odvzem tega prostora ali onega. Skratka, kot sem verjetno že omenil, se tu je tudi neka opomba, ne? Jo bom kar prebral, da ne bom preveč na dolgo na široko tu. Po aristotelski astronomiji so nebesna telesa naravno neuničljiva zaradi njihovega krožnega gibanja, spreminjajo se torej edino glede na umeščenost v prostoru. Torej se gibljajo, ne, recimo, ne vem, Luna, planeti in tako naprej se gibljajo. Okrog Zemlje, ne po Aristotelu, se gibljajo, ampak se sami po sebi so pa neuničljivi, ker so narejeni pač iz take tvari, ki je v bistvu neuničljiva, to je eter, ne. So torej ena taka mejna tvorba, kako naj bi rekel, nek mejni pojav, ne, med tvarnim svetom in netvarnim svetom, ne, skratka, angelskimi bitji. To nas sploh ne zanima, ne, skratka, to je potem seveda bolj ena taka vprašljiv element, ne, skratka, seveda Aristotelove fizike, kot tudi potem, kolikor je prevzeto Aristotelovo filozofijo in Tomaževo filozofijo, ne, ampak ni nek bistven element, ne, skratka, koliko sem bral, saj svetega Tomaža, ne, se lahko bere svetega Tomaža tudi brez te, v bistvu, zgodovinsko pogojene teorije, ne. Zdaj pa berem dalje. Smo še vedno v odgovoru, ne? Netelesne podstati, ker so samostojno obstoječi liki, zdaj pa govorimo o angelih ali pa nesmrtnih dušah, ker so samostojno obstoječi liki, a so kljub temu v takem odnosu do svoje biti, v kakršnem je možnost do deja, ne dopuščajo odvzema tega deja. Bit namreč sledi liku in nič ne premine, razen zato, ker izgubi lik. Torej, v samem liku ni možnosti za nebit. Smo razumeli? Skratka, odvzem biti, preminutje nečesa, pomeni, da neka tvar izgubi lik. Ne, recimo, stol neha biti stol, ko ga razžagamo. Kaj pomeni? Je prenehal tista tvar vsebovati lik stola. Lahko rekli obliko stola, ne, ampak pač preprosto zasnovanost stola, ne, kako bi rekli, to naravo stola, ne, se lahko nanj usedemo. Ko ga razžagamo, se ne moramo pač več nanj usesti. Isto, ne vem, maček, ko umre, ne vem, avto povozi, ne, izgubi lik, dušo, smrtno sicer, ne, mačka in preneha biti maček, je samo še pač truplo mačka. To pomeni, skratka, da pa, če imamo zdaj neka bitja, ki so čisti liki, ki so zgolj lik, seveda lik ne more zgubiti samega sebe, ne? Razumete? Lik je potem preprosto, ne, preminutje, odvzem lika od tvari, nekaj, kar je lik sam ne more pač preminiti in zato je nesmrten, ne, in to je potem ne, zato so angeli in naše nesmrtne duše nesmrtne, zato so vsa ta bitja nesmrtna, zaradi tega, ker so zgolj liki. In skratka, zato pravi sveti Tomaž, torej v samem liku ni možnosti za nebit, zato pa so te podstati nespremenljive in nevariabilne, oba izraza, ki sem jih že prej omenjal, ne, glede na bit. Ravno to pa pravi sveti Dionizij v spisu o božjih imenih, da so, citira sveti Tomaž svetega Dionizija Areopagitskega, da so ustvarjene umne podstati očiščene, nastajanje in sleherne variacije, ker so netelesne in netvarne. Pa vendar ostaja v njih dvojna nespremenljivost.
Pa vendar, ne, torej, kljub temu, ne, kot smo rekli, da so očiščene nastajanja in sleherne variacije, ker so netelesne in netvarne, kot pravi sveti Dionizij, ostaja v njih dvojna nespremenljivost v angelih in v nesmrtnih dušah. Ena izhaja iz tega, da so v molnosti glede na smotr, zato je v njih spremenljivost glede izbire od dobrega v zlo, kakor pravi sveti Janez Damaščan. Druga pa glede na prostor. To je ena glede na smoter, druga glede na prostor spremenljivost v teh duhovnih bitjih, ne. Saj po svoji končni moči lahko dosežejo kraj, kjer jih prej ni bilo, kar pa ne velja za Boga, ki zaradi svoje neskončnosti zapolnjuje vse kraje, kakor je bilo že rečeno. Se pravi, ne, spremenljivost v dveh smislih, pri duhovnih bitjih, pri angelih, smrtnih dušah. Glede na smoter, ne. Smoter vseh teh bitij je v zadnji posledici Bog, ampak tudi če bi šlo za neke naravne smotre, ne, so dosegljivi tem dušam, ampak jih morajo doseči, se pravi, morajo priti do tja, se pravi, se morajo spremeniti nekako, ne, morajo podzeti neke korake, ne, v tem smislu iti na neko pot, v tem smislu se podvrči neki spremembi, da pridejo do tega smotra, v zadnji instanci recimo do Boga. Druga pa je, kot rečeno, glede na prostor, torej, ta bitja, angeli in duše, naše človeške nesmrtne duše, so na nek način prostorske, ne, čeprav niso prostorske v smislu in časovne, ne. Čeprav niso prostorske in časovne v smislu, torej v smislu, kot so prostorske in časovne netvarne stvari, ki so, kot bomo videli, mislim, da bo potem govor kasneje, ne, ker so zajete v prostoru, so pa, čeprav mislim, da smo o tem že govorili, ko smo govorili o tem, o Božji vseprisotnosti, ne. Se pravi, so pa prisotne v prostoru po svoji dejavnosti, po svoji moči, ne. Skratka, po svojem vplivu. Angeli lahko vplivajo na nek prostor, v tem smislu so v tistem prostoru, tako kot je Bog, smo rekli, ne, s svojim vplivom povsod, ne, skratka, s tem, da ustvarite, to stvarjenje ohranja v bivanju, je povsod. No, angeli in duše niso prisotne s svojim vplivom, torej so prisotne s svojim vplivom nekje, zato lahko rečemo, da so nekje, so v nekem prostoru, v tem smislu, vendar so lahko prisotne samo v enem prostoru ali v enem območju, bi rekli naenkrat. Ne pa povsod kot Bog. Ne? In isto velja za naše duše, recimo moja duša je prisotna sedaj tu, v tem telesu, je prisotna tu v tem telesu, ampak ne kot zajeta v ta prostor, ampak kot učinkujoča na ta prostor, učinkujoča na to telo. Ne? Na to telo tu. Tako. In to bo seveda pomembno za spremenljivost v prostorskem smislu, ker to pomeni seveda, da ta bitja, duhovna bitja, ki niso Bog, torej pri Bogu ni nobene spremembe, ker je vse povsem, recimo glede prostora ne more biti nobene spremembe, pri Bogu, ker je itak vedno vse povsod. Nima se kam premakniti, drugače rečeno, ker je že tam, ne, vse skozi že tam. Pri duhovnih bitjih pa temu ni tako, ne, one so samo nekje, samo v nekem območju, samo v nekem kraju s tistim svojim vplivom. In če hočejo potem vplivati nekam, pač svoj vpliv prenesti na nekaj drugega, morajo pač prenesti svoj vpliv tja in se pravi na nek način spremeniti, se podvreči neki spremembi prostora, ne. Ali podvreči bolje ta vpliv, ta lastni vpliv spremembi prostora. In v tem smislu so tudi prostorsko spremenljive. Prav ponavljam, ne tako kot tvarna bitja, ki so v celoti v prostoru, ampak kot pač ta vpliv, ne, ki s katerim delujejo na določen kraj, določen prostor.
Tako, o tem smo že govorili, kot pravi tudi tukaj sveti Tomaš v prejšnjem vprašanju, pravzaprav v osmem vprašanju, na začetku osmega vprašanja, ne, kjer je bilo govora torej o tej božji vseprisotnosti. Tako je torej v vsakem ustvarjenem bitju možnost za spremembo. Ali glede podstatne biti, smo rekli za tvarne nabitje, kakor pri propadljivih telesih, ali le glede prostorske biti, kakor pri nebesnih telesih, ki se samo gibljajo, čeprav sama ne morejo razpasti, ali glede usmerjenosti k smotru in ali glede usmerjenosti k smotru in uporabi kreposti na različne položaje, kakor pri angelih, ne, o tem smo pač govorili zdajle. Nasploh pa so, ali pa tudi pri nesmrtnih dušah, ne, nasploh pa so vsa ustvarjena bitja spremenljiva glede na zmožnost stvarnika, ki ima v oblasti njihovo bit in nebit. Torej, Bog bi lahko vsa ta bitja, je ta bi vsa ta bitja stvar, lahko bi jih tudi vsa ta bitja uničil. Ker pa Bog ni na nobenega od teh načinov spremenljiv, je le njemu lastno, da je povsem nespremenljiv. In tu smo prišli torej do konca tega kar obsežnega odgovora. Preberimo še na hitro odgovore na ugovore. Skratka, glede prvega, prvi ugovor se je glasil, spomnimo se. Aristotel pravi, da je tvar vse, da je tvar vsem, kar se giblje, to, da nekatere ustvarjene postati, kakor so angeli in duše, nimajo tvari. Torej, Bog ni edini, ne, ki je nespremenljiv, ampak so to tudi angeli in duše. Glede prvega ugovora je torej treba reči, da se ta ugovor nanaša na to, kar je spremenljivo, glede na podstatno ali pretečno bit. O takem gibanju so govorili filozofi, torej niso upoštevane ostale oblike spremembe, ne, kot smo recimo govorili pri ravno angelih in dušah, torej glede smotra in glede prostora. Glede drugi ugovor se je glasil, se pravi, to je bil tisti, ki sem se vedno zmotil, ne, vse, kar se je nespremenljivo, ne varira, to, da liki ne varirajo, skratka, torej so liki tisto nekaj nespremenljivega in torej ni lastno. Kako je skratka z liki, ne, a so liki nekaj, ne, kako je zdaj s tem, ne, kako so, recimo, lahko rekli tudi bistvi, ne, a so bistva nekaj večnega, tako kot Bog, to je v bistvu zelo pomembno vprašanje, ne, kateremu se še vrnemo. Torej, glede drugega ugovora je treba reči, da imajo dobri angeli poleg nespremenljivosti biti, ki jim pripada po naravi, še nespremenljivost izbire, ki izhaja iz božje moči. Ostaja pa v njih spremenljivost glede na kraj. Ja. Čakajte malo, to sem jaz nekaj narobe. Pardon, ne, ni res, tista o nevariabilnosti, tretji ugovor, se opravičujem. Drugi ugovor se je glasil takole, vse, kar se giblje zaradi določenega smotra, kar torej pride do končnega smotra, se ne giblje več. Vsi blaženi so torej nespremenljivi po tej logiki, ne. In tu je tisti odgovor, ki sem ga prej ravno kar prebral, torej glede, ga preberem še enkrat, ne. Torej, glede drugega ugovora je treba reči, da imajo dobri angeli, ki so tudi blaženi, ne, blažene duše, poleg nespremenljivosti biti, ki jim pripada po naravi, še nespremenljivost izbire, ki izhaja iz božje moči. Ko so, govorimo o dobrih angelih, ki so blaženi angeli, ne. Torej so angeli, ki zrejo Boga po nadnaravnem daru, ker angeli ne zrejo Boga po svoji naravi, ne. Nobeno ustvarjeno bitje ne zre Boga po svoji lastni naravi. To ravno prevajam zdaj, to so ti zadnji členi, ki jih prevajam, ne. Ampak, skratka, ostaja pa kljub temu, ne, da, torej, to so ti dobri angeli, ki jim pripada poleg nespremenljivosti biti, ki pripada vsem angelom, torej tudi padlim angelom, jim pripada še nespremenljivost izbire, ne, ki so, torej, ta njihova usmerjenost k Bogu, po odločitvi, ki so jo naredili, ne, ali bodo pač potegnili z Bogom, pač z Luciferjem, ne, ko so pa se odločili pač za to, so nespremenljivi glede svoje izbire, kot tudi potem
blaženi, ne duše, ne smrtne duše, tudi so nespremenljivi, imajo od Boga dano, to je posebna milost, ne? To nespremenljivost glede izbire za Boga. Kot tudi star padli angeli imajo nespremenljivost izbire glede Boga, ne? Se ne morejo spreobrniti od svoje padlosti, ne? Od greha. Ostaja pa v njih spremenljivost glede na kraj. Ne? Skratka, lahko pa dobri angeli in seveda tudi padli angeli, ne, delujejo v različnih, no, čeprav s padlimi angeli, tako da je to tudi odvisno od Boga, ne, koliko jih spusti iz pekla, bi rekli, ampak zato, da bi nas skušali pač v skladu z Božjimi načrti in tako naprej, ne, ampak kar se dobrih angelov tiče, pač to, da imamo recimo angele varuhe, ne, to pomeni, da so angeli, dobri angeli spremenljivi glede na kraj, ker nam sledijo, ne, recimo, ko se pač premikamo mi sem pa tja, nam oni sledijo in nas varujejo v tistem kraju, pač katerem smo. Skratka, evo, tu bi samo še eno stvar rad poudaril, ki se mi zdi pomembna pri vsem tem, da razumemo, torej, zakaj je pomembna ta razlika, ne, med Božjo popolno nespremenljivostjo in spremenljivostjo pri angelih in dušah po smrti, ne, zaradi tega, ker če ne bi mogli razumeti pravzaprav, kaj pomeni, da je pekel prostor, da so nebesa prostor, da so vice prostor, to so prostori. To niso samo stanja, to so prostori, kjer se duše oziroma angeli nahajajo na ta način, kot je bilo tukaj opisano. In ker se lahko tudi ta njihova umeščenost spremeni, recimo glede duš, da gredo iz vic v nebesa, ne? Ali pa da pač so umeščene v neko mesto v nebesih, ali neko mesto v vicah, ali neko mesto v peklu. In ta umeščenost je vezana torej na to spremenljivost, ta umestljivost, bi rekli, ne? Je povezana pravzaprav s to spremenljivostjo duhovnih bitij, ki niso Bog, o kateri smo govorili, torej, da so nekje, ne v smislu, da so tam kot take, ampak so tam po vplivu, ne? Da so tam po vplivu. Po lastnih, delovanju nekih lastnih zmožnosti. In seveda tudi trajanje, trajanje vic, trajanje pekla, trajanje nebes, ne? Je tu tudi neko trajanje, ne? Pri vicah posebej poudarjamo trajanje, ne, da bomo toliko, recimo, da bo neka duša toliko časa v vicah. Kaj to pomeni? Kakšen smisel ima, bi to imelo, če bi nesmrtne duše prešle kar naenkrat v popolno brezčasnost, ne? To ne bi imelo nobenega smisla, ne? Torej, tukaj nam sveti Tomaž pojasni, da duše imajo svojo časovnost, ne? Duše po smrti imajo svojo časovnost, ni ista kot časovnost duš, ko so v telesu, ker ko so v telesu, zaradi te povezanosti s telesom so nekako potopljene v čas, ne, skupaj s telesom, ampak tudi pol, ko so ločene od telesa, še vedno ostaja pravzaprav ta prostorskost in časovnost v smislu, kot smo rekli, torej po vplivu, ne pa po tem, da se kot take celoti nahajajo tam. In glede tretjega ugovora je treba reči, da se to pa je tisti o variabilnosti, ne, skratka, kako je z liki, ne, a so pač a so spremenljivi, niso spremenljivi. Glede tretjega ugovora je treba reči, da govorimo o nevariabilnosti likov, kar ne morejo biti podlaga variacije. Podlaga variacije je lahko samo tvar, ne. So pa podvrženi variaciji, ker po njih variira podlaga. V tem smislu, ne, so, torej, kaj bi rekli, posredno, ne, variirajo, ker po njih variira podlaga. Ker povzročijo, če hočemo, variranje podlage. Zato pa je očitno, da variirajo glede na bit, niso namreč bitja v smislu podlage biti, pač pa kar po njih nekaj je. In tudi, konec koncev, ne, če govorimo o tvarnih bitjih, ko odvzamemo na nek način, odvzamemo tisti lik od tvari, je tudi tisti lik uničen, lik tiste stvari, ne, recimo tistega, ne vem, stola, je uničen, ne.
Okay, lahko ostaja v nekem smislu naših mislih, ne v božjih mislih, in tako naprej, ampak kot lik tistega stola je razpaden, torej ni nesmrten lik, kot so recimo nesmrtne naše duše, ki kljub temu, da telo razpade, duša živi dalje, ne. Tako ni z likom stola, tako ni tudi ne z likom rastline, niti ne z likom živali, niti ne z likom kamna, ne, vsi ti liki posameznih teh stvari razpadejo, obstajajo pa seveda v nekem svojevrstnem smislu, torej v božjih mislih, v naših mislih in tako naprej, ne. Tako, pa smo se prebili torej do konca tega člena, do konca tega vprašanja, ne, torej smo videli, da smo odprli kar nekaj enih pomembnih stvari, ne samo torej za razumeti svetega Tomaža pa tako, ne, ampak tudi za razumeti pravzaprav zelo pomembne razsežnosti naše vere, ne, ker ponavljam, mi, naša vera brez nebes, vic, pekla, ne, nima nobenega smisla, ne, se pravi, Jezus nas je prišel seveda rešiti pekla. Zdaj, kaj je peklo? Če razmišljamo o peklu v nekem silno abstraktnem smislu, da je to pač kar nekaj, kjer ne vem, kaj se niti nima kaj dogajati, ker recimo, če pojmujemo dušo kot nekaj popolnoma brezčasnega, brezprostorskega, saj tudi potem, pravim, ne, pojmovanje teh krajev, kamor gremo po smrti, razblini v neko popolno abstrakcijo in nejasnost. Tukaj nam pa sveti Tomaž pojasni, torej kako je in zakaj je možno in treba pravzaprav, ne, razumeti te kraje v bistvu kar konkretno, ne, ker je nesmrtna duša, ne, ker so angeli, so duhovna bitja, torej ki niso Bog, ki so podrejena Bogu, imajo svojo časovnost in svojo prostorskost, ne, živijo v nekem časovnem zaporedju, tudi če so, ko so ločena od telesa pri dušah, ne, in živijo torej tudi v nekem prostorskem zaporedju, ne, v nekem prostorski umeščenosti. Tako. Toliko torej za danes. Jaz se pa strinjam, ne, da to ni čisto enostavno razumeti, ne, v tem smislu je to tukaj, kot vidimo, ne, predpostavlja kar ene stvari, ki so že bile povedane pri svetem Tomažu, in potem, da to vse skupaj potegnemo skupaj, ni tako spet enostavno. Je pa pomembno, ne. Prehajamo prihodnjič k 10. vprašanju, torej o večnosti Boga, ne, zdaj smo torej govorili o nespremenljivosti, zdaj pa bomo spregovorili o večnosti, ne. Ta člen, to vprašanje bo zelo zanimivo, ker ne bo samo tu govor o božji večnosti, pač pa tudi o razmerju, ne, med večnostjo in časom ter časom in vekom, ne, se pravi, mislim, da sem to že zadnjič omenil, ena nova kategorija se bo pojavila, ne, to je ravno ta časovnost pravzaprav, ki je lastna angelom in dušam, to je vek, ne, skratka, in to ni večnost, to ni časovnost, ampak je vek. V latinščini je to aeum, aeum se napiše, ne. Tako, o tem seveda prihodnjič. Toliko za danes in torej lepo razmišljajte dalje o svetem Tomažu Akvinskem. Pozdravljeni.